Ali veste, kdo so žužki? Mednje sodijo pikapolonice, stonoge, hroščki, metulji. Žužki so na svetu že zelo dolgo in ogromno jih je. Na vsakega človeka jih naštejemo 200 milijonov. Lahko imajo 6, 8 ali celo 100 nog. Nekateri so res zelo posebni. Obstajajo takšni, ki kar naprej bruhajo in takšni, ki jedo kakce. Nekoč so žužki priredili tekmovanje za naj žužka. Nagrada za največjega žužka je odšla v Papua Novo Gvinejo, kamor jo je odnesel ptičji metulj kraljice Aleksandre. Premer njegovih kril meri kar 30 cm. Nagrado za najmanjšega žužka pa je prijel pritlikavi najezdnik, ki meri le 0,2 mm, kot pika na koncu stavka. A ga vidite? Zdaj ga zagotovo bolje vidite. Tako, imamo največjega in najmanjšega žužka. Prestižno nagrado za najtežjega žužka je v Afriko odvlekel debel hrošč Goljat. Tehtnica je pokazala celih 100 gramov. Za primerjavo toliko tehta običajna čokolada. Častno nagrado za najdaljšega žužka pa je prav tako v Afriko odvlekel orjaški deževnik. Dolg 6 metrov. So pa žužki tekmovali tudi v športnih disciplinah. Prvo nagrado za skok v višino je prijela bolha. Skočila je kar 30 cm visoko. To je tako, kot če bi vi preskočili stolpnico. Žal pa vsi žužki nimajo kakšnih posebnih talentov in ti so se prijavili na lepotno tekmovanje. V finale so se uvrstili. Čriček, ki ušes nima na glavi, ampak verjeli ali ne na nogah, pajek z lepimi nogami, ki so pa tako dolge, da z njimi zasede celo mrežo teniškega loparja, in metulj, ki ima rilec trikrat daljši od svojega telesa. Sicer pa med žužke sodijo tudi pikapolonice. Ali je res, da število pik na njihovih krilih pove njihovo starost? Ne, ni res. Glede na število pik ločimo različne vrste pikapolonic. Takšnih in drugačnih zgodb o žužkih je ogromno. Mogoče za konec samo še ena. Če najdemo pajka v hiši, a je res lepo, če ga nesemo ven? Nikakor ne. Pajek, ki biva z nami, je hišni pajek, ki še nikoli ni bil zune. In če ga boste prijazno nesli ven, vam ne bo niti malo hvaležen.